Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Kranjskogorskim policistom so se ta teden pridružili še hrvaški kolegi. Skupaj bodo v prihodnjih dneh opozarjali na pomen varnosti na smučišču. Že tretje leto zapored organiziramo v sodelovanju s hrvaško policijo sodelovanje za skupno zagotavljanje varnosti na slovenskih smučiščih. Že pretekli teden in še teden, ki sledi, so na smučiščih na Štajerskem, predvsem na Rogli in na Kopah, ter na gorenjskih smučiščih prisotni hrvaški policisti. Ti v okviru opravljanja nalog slovenskih policistov, torej sodelujejo z njimi, svetujejo, pomagajo pri jezikovnih barierah, pomagajo hrvaškim državljanom v postopkih z našimi policisti, vendar kakšnih posebnih pooblastil za ukrepanje nimajo. Projekt, kot sem rekel, poteka tretje leto zapored, je pa to nekako sporednica s projektom, ki ga hrvaška policija organizira že več let zaporedoma v poletni turistični sezoni, ko naši policisti odhajajo na podobno opravljanje nalog na hrvaško obalo. Samo minuli konec tedna so gorenjski policisti obravnavali nesreči dveh smučark na Krvavcu in Voglu in eno sankaško nesrečo v Završnici med spustom z Valvazorjevega doma. K sreči je šlo pri teh za lažje poškodbe, a vsem opisanim nesrečam je skupno to, da so jih smučarki in sankačica povzročile same. Zato opozoril nikakor ne bo preveč. Torej, v lanskem letu smo začeli nekako v okviru preventivnih aktivnosti, ki jih izvajamo na smučišču, opraviti tudi meritve hitrosti smučarjev. Na podlagi izkušenj iz tujine je bilo ugotovljeno, da so hitrosti smučarja pri padcu in nesrečah zelo povezane in primerljive v bistvu s hitrostjo udeležencev v cestnem prometu, se pravi v prometnih nesrečah. Zaradi tega so tudi te meritve na smučišču v okviru preventivnih aktivnosti izvajajo. S tem, da moram reči, da v bistvu je ta zadeva tudi dobro sprejeta pri samih smučarjih. Torej, na začetku je bilo mišljen, da to zadevo ne bojo sprejeli z odobravanjem, vendar se je izkazalo, da je zadeva zelo dobro sprejeta, da tudi smučarji zanima, s kakšno hitrostjo pač vozijo. Tukaj treba povedati, da je hitrost smučanja odvisna od prvič od znanja smučarja, drugič pa tudi od same infrastrukture in pa smučišča, na katerem se pač smuča. Tukaj v Kranjski Gori gre za družinsko smučišče, izteki smučišča so kratki, same brežine niso tako strme in so tudi hitrosti malo niže kot recimo na ostalih gorenjskih smučiščih Krvavca ali pa Vogu. Torej, tukaj smo pravili meritve hitrosti v lanskem letu, kako sem rekel, v okviru teh preventivnih aktivnosti, povprečna hitrost smučarja je bila nekje okoli 15 km na uro, najvišja izmerjena hitrost je bila 40 km na uro, recimo za primerjavo, na Krvavcu so izmerili najvišjo hitrost 55 km na uro. Torej, moramo se zavedati, če pride do trka pri hitrosti 55 km na uro, so posledice lahko težke in hude, lahko se tudi v bistvu, kako po prometnih nesrečah, zaključi s smrtnim izidom. Ampak tako, kot sem povedal, tukaj gre za družinsko smučišče, tudi sama populacija smučarjev je tukaj drugačna in zaradi tega so hitrosti tudi nižje. Ne? Dobar dan, a lahko samo dajte prosim? Policija je upravila do meritve hitrosti, pa me samo nekaj zanima. S kakšno hitrostjo mislim, da ste se? Ti še gore sam, ili? 30. 30? Da. 36 je bila vaša hitrost. Zelo dobro približak. Kazni za hitrosti ni. Treba se izpoštovati teh 10 FIS pravil, ki so nekako kroven akt, ki ureja pravilo obnašanju na smučišču. In okolikor se smučari teh 10 FIS pravil držijo, do nekih hujših nesreč na smučišču ne bi prihajali. Na vsaki vstopni postaji žičnice so izobešena in na vidnem mestu postavljena ta FIS pravila in v bistvu je priporočljivo, da vsak smučar, ki vstopa na žičniško napravo, pred vstopom to zadevo vsaj na hitro preleti in si osveži znanje pravilnega smučanja. Za nadzor teh pravil smučanja so pristojni nadzorniki na smučišču,
Izrekajo pa lahko sankcije na prometnem inšpektoratu, katerim nadzorniki na smučišču lahko podajo tudi ustrezen predlog za uvedbo postopka v prekršku. Policija je pa pristojna za ukrepanje v primeru vožnje pod vplivom alkohola, mamil pa za obravnavo nesreč na smučišču s hudim telesnim poškodbam. To je to. Torej, mislim, tukaj je treba vedeti, da dejansko te meritve hitrosti se izvajajo s preventivnim namenom, ne z namenom sankcioniranja smučarjev, osamosveščanja smučarjev, da se zavedajo pač, da s kakšno hitrostjo vozijo in da v bistvu višja hitrost pomeni večjo nevarnost za nesreče na smučišču. Bistvo vsega je pa to, da, kot sem povedal, 10 FIS pravil opredeluje na splošno pravila smučanja in če z teh pravil držimo, smo varen smučar. So pa zadeve napisane na splošno, torej treba je spremljati smučarje okoli sebe, treba je imeti svojo hitrost kontrolirano, se pravi prilagajati hitrost, treba je biti obziren do ostalih smučarjev, ne objesten, seveda se ne vozi pod vplivom alkohola oziroma smuča pod vplivom alkohola in to, če se teh pravil v osnovi držimo, pomeni, da je zagotovljena varnost na smučišču tako za vas kot za ostale smučarje. Pravilo bo kontrola na smučišču. Pravili bomo preskus alkoholiziranosti, akcija je preventivna. Ste pripravljeni sodelovati pri da, temu? Da, od kje pa ste? Inače smo iz Siska, iz Hrvatske. A iz Hrvatske? Iz Hrvatske. Ja sam policajac iz Hrvatske, evo ovdje radim trenutno sa kolegama iz slovenske policije. Kao što je rekao kolega, ne znam ste sve razumjeli, napravit ćemo jedan preventivni alkotest. Ne, da vidimo koliko redu, može. Ste pili, šta je slično. Ne. Inače ste već dugo ovdje? Pa dolazimo svake godine. Svake godine? Da, već znači vi ste ovdje već ko domaći? Pa praktički da. Da, sve znate. Sve znamo, sviđa nam se i vaše lijepo. Da. Odlično, odlično. Da. Ste že daju pravilo preskusili kukulizirosti? Molim? Da li ste radili već alkotest? Jesam, znate da. Sve što treba? Znam. Pušete dok ne čujete, dok policajac ne kaže da je dosta, dok se ne čuje to. Jel? U redu. Okay. Može? Može. Treba si ga okrenuti kom? Dobar, dobar, redu. Hvala. 0-0. 0-0, znači... Sve u redu. Sve u redu. Možemo dalje. Odlično. Hvala, hvala vama. Srično. Živjeli, sretno. Pozdravljam vas još jedan put. Tako treba bilo kakva pomoć ovdje oko nečeg problemi sa djecom i to možete se obratiti meni i slovenskim kolegama. Može. Hvala. Hvala vam. Živjeli. Hvala. Tudi na Kranjsko-gorskem smučišću pozdravljaju delo policije. Mi s hrvaškimi policisti sodelujemo zelo dobro, izredno dobro sodelujemo tudi s policijsko postajo Kranjska Gora. Kolegi policisti nam pomagajo ob koncih tedna na smučišču. Moram povedati, da se naši smučari ob prisotnosti tudi kolegov policistov počutijo na smučišču bolj varne. Policisti na smučišču delujejo na naše smučarje pomirjujoče in seveda se vsi skupaj zavedamo oziroma predvsem naši smučari glede na to, da smo družinsko smučišče in pa smučišče za smučarje začetnike, da je potrebno, da vsak od nas naredi domačo nalogo, seveda nam pa policijska uprava v Ljubljani pomaga tudi v času šolskih počitnic, slovenskih šolskih počitnic, možnostjo helikopterskih prevozov, poškodovancev, vendar na našem smučišču večjih poškodb oziroma poškodbe ne izstopajo, smo vseeno zelo varno in pa pregledno smučišče z veliko prepustnostjo smučarjev, kot sem pa že prej povedala, družinsko smučišče in pa smučišče za smučarje začetnike, tako da so v glavnem naši smučari na smučišču pod strokovnim nadzorom smučarskih učiteljev in pa seveda tudi otroci svojih staršev. V osnovni šoli Josipa Vandota Kranjska Gora so ta teden odprli razstavo Naslikaj z menoj. Na njej so prikazana dela učenk in učencev ter tudi otroki z vrtcev v Kranjski Gori, Celovcu, Nočal, Gradcu in Trbižu. Gre za še eno v vrsti sodelovanj treh dežel Slovenije, Avstrije in Italije. Razstavo je odprl kranjskogorski župan Janez Hrovat. Jaz bi pač sklepno dejanje današnje prireditve naredil. Počaščen sem, da lahko to razstavo odprem in prosim, da si jo skupaj ogledamo, da vidimo, kaj so narisali naš otroc. Hvala. Reciva besedo dve o današnji razstavi, o današnjem projektu, je kar treba nekako pohvaliti domače osnovnošolce. Ja, super so. Gospa
iz Celovca, gospa Edeltraut Firer je to razstavo pripravila skupaj z sosednjimi občinami Trbiš pa Neč v Avstriji in naši otroci so sodelovali v teh projektih že tri roke med vrtcem in šolami Neč, Kranjska Gora in Trbiš in potom tega so se vključili tudi v ta projekt likovne kolonije treh dežel, bi lahko rekel, in danes so pač tele slikce plod njihovega dela, njihovega druženja v tem področju treh dežel in zdaj kmejani več se res vidi, da otroci ne poznajo razlike v jezikah, da se družijo brez vsega problema. Se pravi, boste še naprej podpirali te projekte treh dežel, pa naj bodo kulturni, športni, kakršnikoli že? Ja, vsekakor tudi tako, kot so že moji predhodniki to delali, tudi jaz to nadaljujem in mislim, da na našem področju teh treh dežel ne smemo zanemariti, da morajo otroci prej ko slej govoriti vse tri jezike, da se že v osnovni šoli začnejo pač učiti sosednjih jezikov, poleg angleščine seveda, ki je svetovni jezik, ampak tukaj imamo dva jezika, zelo pomembna, tudi ne samo za mojstvo, ampak tudi po celom svetu, nemščino in italijanščino in to jim lahko v življenju, posebej pa v tej občini, ki živijo od turizma, res veliko pomen, pa tudi veliko jim lahko dajo v njihovem življenju. Tako da so vse tele zadeve, projekti treh držav res dobrodošli in seveda jim bomo kot občina stali ob strani. Verjetno pa je takole obisk na šoli med otroki en lepši del županovanja. Ja, lejte, takoj pridejo spomini na moje otroštvo, razpored šolskih prostorov, šola sicer v majčkem lepših barvah prenovljena, ampak kakorkoli zasnova je ista, spomini preurejo na dan, čeprav stari 35 let, ampak mislim, da je otroštvo res tako obdobje, ki ga vredno preživeti lepo in prvošem našem otrokom, da ga tudi zdaj v zdajšnjem času, ki je kriza večja kot takrat, ko sem jaz odraščal, da ga preživijo lepo, da se bojo ob svoji polnoletnosti, starosti, v bistvu jeseni življenja spominjali lepo šole, preživljanja prostega časa v šoli, pa druženja z vrstniki tukaj in mogoče tudi za mesto, mogoče čez 40 let teh meja še manj začutiti in verjetno, da bo to spet ena čist druga zgodba čez določen obdobje. Ja. Otroci so na likovni koloniji ustvarjali ves teden, na koncu pa je komisija ocenila njihova dela. Najbolj pohvaljena za zavzetost in ustvarjalnost je bila Neja Peternel. Ja, sodelovanje se je stkalo že na začetku šolskega leta. Smo bili povabljeni, če bi mednarodno sodelovali v likovni koloniji in sicer na Trbižu. Tako da smo se odločili, da bomo sodelovali tudi mi in da bodo se tudi naši učenci pokazali v likovni ustvarjalnosti. Kako je potem izgledala ta kolonija, če ji tako rečeva? Kolonija je v bistvu trajala cel teden. Cel teden so otroci hodili v dopoldanskem času, času pouka na Trbiš, kjer so se preizkušali v raznih tehnikah slikanja, seveda pod mentorstvom slikark iz Avstrije, ki danes tudi razstavlja tukaj pri nas. Otroci iz Kranjske Gore so se izjemno dobro odrezali, ogromno nagrad, seveda potem je sledilo tudi ocenjevanje, je romalo prav na Kranjskogorsko šolo. Res je, največ priznanje je prav naša šola in naši učenci dobila, tako da sem zelo ponosna na naše učence in pa tudi na mentorco, ki dobro pripravlja oziroma ki dobro skrbi pri pouku likovne umetnosti za potencial, kot je slikarstvo in umetnost. No seveda, ne le umetnost, tudi kaj drugega združuje še slovenske, italijanske in avstrijske otroke. Ja, ker je naša šola poznana po več jezičnosti, je bila tudi tu ena priložnost medsebojnega druženja, izpopolnjevanja v tujih jezikih in pa seveda navezovanje prijateljstev in stikov tudi za v bodoče mogoče. Za kulturni program so poskrbeli učenci glasbene šole Jesenice.
Razstava bo na ogled do 30. januarja. V petek je bilo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani zanimivo predavanje z naslovom Albanija, dežela dvoglavega orla. Predaval je Janez Pretnar. Danes, kot vidite, pričenjamo z novim ciklusom predavanj oziroma tematskih večerov v Slovenskem planinskem muzeju. To čast, če temu tako rečem, ima Janez Pretnar, dolgoletni poznan funkcionar tudi na planinskih vrstah, predvsem pa gorski vodnik, turistični vodnik in dober poznavalec ne samo evropskih držav, tudi Srednje Amerike. Ampak danes bo v teh predavanjih predstavil nam bližnjo deželo, to je Albanijo, ki jo sicer mogoče poznamo bolj tako površno, Janez bo pa tisti, ki bo odkril tudi njene naravne znamenitosti. No, s tem predavanjem, kot sem rekel, začenjamo. V programu seveda imamo potem poleg tistih otvoritev stalnih občasnih razstav še celo vrsto drugih zanimivih dogodkov. Kar se pa tiče predavanj, bomo pa pričakujem, da bomo v mesecu februarju imeli še predavanje Gričarja, to se pravi znanega gorskega vodnika iz Martuljka, o njegovih doživetjih in pohodih po centralnih Alpah. In pa seveda tudi še kakšna druga zanimivost nekje zdaj v začetku leta. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa smo v drugem delu kronike tedna, ko bomo prelistali še koledar prireditev. Društvo upokojencev Jesenice jutri ob 17. vabi na družabno srečanje z družino Možina iz Smokuča. V četrtek od 10. do 14. bo na smučišču v Kranjski Gori otroški dan na snegu. Predavanje Dušice Kunaver z naslovom Čarle Sabo v četrtek ob 17. v Kosovi graščini na Jesenicah. Delavnica Sitotisk, potiskaj si svojo majico, bo v soboto ob 17. v prostorih Društva mladih Kranjska Gora. V soboto ob 16. bo v Kajženkovi domačiji v Ratečah muzejski večer o Slovencih v Videmski pokrajini. Predavala bosta Igor Jelen in Alen Carli. Drage gledalke in gledalci, pa smo pri koncu še ene kronike tedna. Želim vam prijetne in mirne dni, ki so pred nami. Vidimo se znova prihodnjo nedeljo. Pa srečno!